Dobrodošli, lepo pozdravljeni. Nahajate se na Astronomskem observatoriju Fakultete za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani. Z vami sem Dunja Fabjan, sem astrofizičarka in vas bom popeljala na ogled observatorija in vam povedala, s čim se ukvarjamo astronomi. Pridite z mano. Astronomski observatorij Univerze v Ljubljani je naš prvi observatorij, v katerem delajo poklicni astronomi. Ustanovljen je bil na pobudo Frana Dominka, profesorja na Ljubljanski univerzi, našega prvega poklicnega astronoma. Zgrajen je bil konec 60-ih let prejšnjega stoletja na vrhu Gozdnatega golovca in ima 5,5 metrov veliko kupolo. Leta 1959 so začeli s prvimi opazovanji, določili so tudi zemljepisno lego observatorija in vzpostavili službo točnega časa. V njem je dobila svoje prostore tudi naša prva astronomska knjižnica. Astronomi se ukvarjamo z raziskovanjem vesolja in raziskovanjem zanimivih objektov v vesolju in zanimivih pojavov, ki jih lahko vidimo. Pri tem uporabljamo tako teleskope, ki so zemeljski teleskopi, torej zgrajeni na Zemlji, kot tudi teleskope, ki jih pošiljamo v vesolje in so zmožni ogledovanja vesolja v drugačni svetlobi. Ukvarjamo se z astronomijo tudi tako, da raziskujemo in pri tem uporabljamo tudi računalnike, da lahko tudi ustvarimo modele vesolja in pri tem raziščemo, kako se je vesolje v zgodovini razvijalo. Astronomija je zelo privlačna veda, zato ker z njeno pomočjo torej razumemo, kaj se dogaja v vesolju, ne da bi pri tem zapustili naše Zemlje. In sicer s pomočjo fizikalnih zakonov, ki jih poznamo, skušamo razumeti informacije, ki nam jih teleskopi vrnejo torej in ki so jih teleskopi zmožni zbirati iz vesolja. Nahajate se v kupoli astronomskega observatorija. V njej domuje teleskop Vega in sicer gre za največji teleskop, ki ga uporabljamo profesionalni astronomi v Sloveniji in ki ga tudi upravljajo študentje na naši fakulteti. Z njim opazujemo od zvezd do kopic zvezd, do galaksij lahko in si ustvarjamo sliko o tem, kakšno je vesolje in kateri so zanimivi torej pojavi, ki se v njem dogajajo. Med samim opazovanjem, ki se izvaja po noči, se najprej kupola obrne in tudi teleskop v smer, v kateri je zanimiv objekt za opazovanje. Potem se pa kupola odpre in teleskop začne s sledenjem temu objektu. Namreč, ker se
Zemlja seveda vrti, se tudi zvezde počasi po nebu pomikajo in jim mora ustrezno teleskop slediti in jih spremljati, če ga zanima ena posebna zvezda, naprimer. Tako se potem vse skupaj, torej skupno premika, tako kupola kot teleskop in lahko posnamemo daljše slike, pravimo jim ekspozicije in s tem zajamemo, torej v sliki zajamemo čim več svetlobe iz tega objekta, ki nas zanima. Astronomi že dolgo ne sedijo več za teleskopi in opazujejo nebo z lastnimi očmi. To velja še zlasti za velike teleskope, kot je tudi teleskop Vega, ki je plod domačega znanja in tehnologije. Na njem je nameščena kamera, astronomi ga upravljajo z računalniki v kontrolni sobi. Poleg tega upravljajo na daljavo tudi teleskopa, ki se nahajata v Avstraliji in Italiji. Da si lažje pomagamo pri vpogledu v nebo, lahko uporabljamo tudi zvezdne karte. To so zemljevidi, na katerih so izrisani položaji različnih objektov v vesolju, zvezd in recimo kopic in galaksij, in ki jih na ta način s pomočjo takih zvezdnih kart lahko poiščete tudi vi sami. Naprimer, s pomočjo vrtljive zvezdne karte si lahko ogledate, kdaj so kateri objekti vidni čez noč. Druga stvar, ki jo počnemo na astronomskem observatoriju, je tudi ta, da izdajamo letno tudi efemeride. To so pa seznami lek, torej kje se nahajajo Sonce, Luna in planeti čez celotno leto. In to so take bolj za astronome bolj uporabne karte oziroma bolj uporabne publikacije. Ena izmed stvari, s katerimi smo astronomi nezadovoljni, je seveda svetlobno onesnaženje, ki nam onemogoča oziroma zastre delno pogled v vesolje. Zaradi svetlobnega onesnaženja, torej onesnaženja, ki ga povzročajo svetila, ki svetijo navzgor tudi čez noč, je posledično nebo svetlejše od tistega, kar bi naravno bilo in nekatere objekte, torej nekatere zvezde ali pa oddaljene galaksije ne uspemo zaznati ravno zato, ker je nebo zelo, zelo svetlo. Torej predvsem tiste, ki so zelo šibki, torej manj svetli ali pa oddaljeni, teh ne uspemo zaznati s pomočjo teleskopov. In svetlobno onesnaženje je pomembno tudi za vse, ki bi si želeli lepega vpogleda v vesolje, saj na ta račun, naprimer, ne vidimo v popolnosti Rimske ceste, torej naše galaksije, kako se razpreda čez celotno nočno nebo. Torej, če se sprašujete, zakaj pa zvezd po dnevi ne vidimo, vam lahko odgovorim, da v resnici eno zvezdo vidimo, in sicer Sonce. Sonce je namreč nam najbližja zvezda in zaradi sončeve svetlobe, ki se siplje v molekulah zraka, je potem posledično celotno nebo toliko svetleje, da ne utegnemo zaznati ostalih zvezd. Razen seveda v primeru, ko na primer Sonce zastremo, oziroma ko se to zgodi, v primeru, ko Luna zastre Sonce in imamo sončev mrk. Takrat sicer nas zanima sončev mrk kot tak, ker je zelo zanimiv pojav, ampak če bi dovolj pozorno se pogledali naokrog, bi zaznali mogoče ravno najsvetlejše zvezde na nebu. Na zvezdnih kartah so seveda označene zvezde in danes vemo, da okrog
veliko teh zvezd krožijo planeti. In sprašujemo se astronomi, ali je na takih planetih kdaj zaživelo življenje, ali pa je življenje, ali še bo. Tako da z vesoljčki se astronomi sicer nismo srečali, vendar nas zanima preučevanje tudi tega, ali je možno, da bo kdaj na takih planetih okrog drugih zvezd mogoče nastalo življenje. V kakšni obliki seveda ne vemo. Zelo zanimive pa so danes tudi raziskave nekaterih mikroorganizmov, ki so sposobni naprimer življenja v zelo ekstremnih pogojih. Naprimer, ko je zelo vroče ali pa zelo hladno ali pa zelo slano pač okolje. In ti mikroorganizmi, ki jih najdemo med drugim na Zemlji, astrobiologi raziskujejo in skušajo razumeti, ali bi taki ekstremni primeri živih bitij lahko preživeli v vesolju. Tako da mogoče imamo vesoljčke celo med nami. Astronomski observatorij Golovec si lahko ogledate ob dnevih odprtih vrat, ki jih organizirajo 4-krat na leto ob menjavi letnih časov. Radovedneži lahko tedaj tudi pokukajo skozi teleskop. Dogodke prirejajo tudi vsak drugi četrtek v mesecu.